Kulturna panorama. Danes bo precej govora o festivalih. V Ljubljani se je iztekel mednarodni festival Rock Design dnevi. V Novi Gorici poteka 26. festival sodobnih umetniških praks Pixel Point, v Mariboru prirejajo Kiblix, mednarodni festival umetnosti, tehnologije in znanosti. V Ljubljani se končuje platforma malih umetnosti, mednarodni festival urbanih uprizoritvenih žanrov, drznih entitet in humorja. Poročali pa bomo tudi o festivalu ljubiteljskih gledališč Čufarjevi dnevi, ki poteka na Jesenicah. Nekaj minut bomo namenili zborniku, ki je izšel ob 80-letnici Arhiva Republike Slovenije, in za konec povedali, kaj se dogaja s kulturnim domom v Trstu. Ali lastniki res načrtujejo prodajo stavbe, o čemer se govori. Kulturno panoramo pripravljamo v uredništvu za kulturo 3. programa Ars. Z glasbo je opremlja Tina Ogrin, za mešalno mizo je danes Kasper Hadalin, pred mikrofonom pa Staša Grahek. V centru Rock v Ljubljani se je odvila druga izvedba Rock Design dnevov. Dogajanje je bilo razdeljeno na 3 sklope: sodelovalni dogodek za mlade Rock Kreaton, mednarodno konferenco Rock Forum in razstavo Rock Expo, ki ostaja na ogled do 7. februarja 2026. Osrednja tema, ki je odzvanjala tako v razpravah kot v razstavljenih izdelkih, je bila Meje in trenja. Prispevek Sanje Rejc. Prva edicija festivala trajnostnega oblikovanja Rock Design dnevi je bila lani posvečena znanju prednikov in raziskovanju možnosti za implementacijo veščin iz preteklosti v sodobnih okoliščinah. Letošnja tema Meje in trenja odpira širok krog izzivov in vprašanj. Direktorica Centra Rock Renata Zamida. Festival se dejansko ukvarja z mejami in trenji na različnih nivojih, od zelo konkretnih do zelo simbolnih, kar mislim, da na eni strani izkazuje razstava z razstavljenimi izdelki, na drugi strani zelo mednarodno zasnovana konferenca Rock Forum, ki dejansko preizprašuje z vseh možnih strani vsak košček našega festivala to osrednjo temo. Predvsem smo pa veseli, da tudi reflektira to, kar Center Rock kot javni zavod je, vse, kar omogočamo, vse, kar nudimo, tako na mednarodnem nivoju kot na nivoju razstavnih in prireditvenih prostorov. Rock Design dnevi so se v ponedeljek začeli s sodelovalnim dogodkom za mlade. Rock Kreaton je gostil 25 ustvarjalcev iz 12 držav. Razdeljeni v 5 skupin so pod vodstvom mednarodno uveljavljenih mentorjev raziskovali in oblikovali. Za zastavljene kreativne izzive so imeli na voljo 48 ur in opremo rogovih delavnic. Ena izmed mentoric je bila tudi nizozemska oblikovalka, pedagoginja in raziskovalka Annelies de Wet, ki v svojem delu raziskuje vlogo oblikovanja v aktivizmu, kritični pedagogiki in alternativnih pripovedih. Izziv, s katerim se je spopadla njena skupina, je črpal navdih iz platforme Disarming Design from Palestine, katere soustanoviteljica je tudi Annelies de Wet. Well, in 2007 I made a subjective atlas mapping Palestine from inside out by Palestinian artists and designers. Leta 2007 sem ustvarila subjektivni atlas, v katerem so palestinski umetniki in oblikovalci od znotraj prikazali Palestino. To je bilo moje prvo srečanje s tem prostorom in z vsem, kar se tam dogaja. Na eni strani sem se poglobila v zgodovino okupacije, po drugi pa odkrivala, kako ustvarjalnost omogoča zamišljanje drugačne prihodnosti, drugačnih načinov sobivanja. Tako sem ostala povezana in leta 2011 skupaj s palestinskimi sodelavci v Ramali ustanovila znamko Disarming Design from Palestine. Projekt živi še danes. Ustvarjamo rokodelske izdelke, ki pripovedujejo zgodbe iz vsakdanjega življenja Palestincev, o gostoljubju, hrani, humorju, pa tudi o bolečini, trpljenju in izključenosti. Dotikamo se vseh plasti življenja v Palestini, kaj ga oblikuje, kako ga ljudje doživljajo in kako se te izkušnje lahko izrazijo skozi obrtne izdelke.
O procesu dela na tokratnem kreativnem maratonu je povedala. Ustvarjamo pogrinjek. Za izhodišče smo vzeli besedilo Sare Ahmed, ki mizo uporabi kot filozofsko metaforo o pogrinjanju mize. Kdo je povabljen, da prisede, kdo ni povabljen. Gre tudi za metaforo razmerij moči v naši družbi. Udeležence sem vprašala, za katere stvari jim je resnično mar. In potem smo raziskovali, kako lahko to prevedemo v postavitev na mizi. Končni izdelek bo omizje za 6 gostov. Na vsakem mestu bo individualna zgodba, ki se bo razkrila skozi krožnik, vezenino, tkanino, jezik. Igramo se tudi z jezikom in izrazi posameznikov ter zgodovino, ki so jo prinesli s sabo. In kakšen je namen, cilj naloge, ki jo je Analiz 9 zastavila mladim ustvarjalcem? Želim si, da bi bili bolj občutljivi. Nekateri udeleženci so dejali, da je v njihovi kulturi pri družinski večerji oziroma pri kateremkoli obredu vedno treba pokazati svojo dobro stran. Primoran si se vesti na določen način, čeprav je mogoče tvoja identiteta v nasprotju s pričakovanji okolice. Teh 6 raznolikih mest ob mizi vidim kot povabila k razmisleku o tem, da drugi morda ni takšen, kot pričakuješ, da je. In kako so lahko tvoja pričakovanja do drugih tudi omejujoča in celo boleča. Zato je to tudi povabilo k večji občutljivosti, k ustvarjanju prostora za empatijo in solidarnost do tistih, ki so v drugačnih življenjskih situacijah. Open space for empathy in solidarity for those who are in different types of situations. Rezultate intenzivnega raziskovalnega dela vseh 5 skupin so v sredo predstavili tudi v sklopu razstave Rock Expo, ki sicer predstavlja širok nabor izdelkov od inovativnih pohištvenih kosov in oblačil do keramike, nakita in glasbil. Kuratorki Alja Fir in Anja Radovič sta dela izbrali na podlagi internega poziva, na katerega so se lahko prijavili vsi, ki ustvarjajo v centru Rok. Del predstavljenih projektov pa je rezultat tematskih rezidenčnih pozivov, krožkov in delavnic. Skupno je predstavljenih 33 projektov, ki jih je ustvarilo 58 ustvarjalcev in ustvarjalk. Sklepni del dogajanja je bila dvodnevna konferenca. Sogovorniki in sogovornice 7 omizij so se posvetili vlogi oblikovanja v družbeno-okoljski krizi, skupnostnim projektom na področju kulinarike in skrbi za ruralni prostor ter modi prihodnosti. Renata Zamida. Naša konferenca je zasnovana za veliko praktiki. Ne teoretiziramo veliko, ni zelo filozofska, vabimo goste iz prakse, iz različnih nivojev prakse, od oblikovalcev do aktivistk, od arhitektov do kuharic, tako da si upam trditi, da tudi na vseh 6 oziroma 7 letos panelih, ki jih bomo predstavili, bomo zagotovo slišali tudi kakšno zelo konkretno potencialno rešitev. Sem pa zelo vesela, da enega izmed panelov uvodnega letos pripravljamo skupaj z Ministrstvom za zunanje in evropske zadeve, kajti prinaša temo, ki je prav tako zelo aktualna, in to je tema mehke moči v klasični politiki oziroma kulturne, kreativne in znanstvene diplomacije. Meje in trenja, ki so jih raziskovali na letošnji ediciji Rock Design dnevov, bodo še do 7. februarja 2026 odzvanjale na razstavi, ki je postavljena v veliki dvorani in steklenem prizidku centra Rok.
V Novi Gorici, letošnji Evropski prestolnici kulture, so ta teden odprli 26. mednarodni festival sodobnih umetniških praks Pixel Point. Predstavljene projekte lahko uvrstimo na stičišče med umetnostjo, znanostjo in aktivizmom. Osredinjajo se na povezavo med posamezniki in njihovim okoljem ter jo poskušajo utrditi. Letošnji naslov Resonančne resničnosti v četrtem prostoru pa poudarja pomen ponovnega povezovanja med ljudmi in nečloveškim svetom. Prispevek Urške Savič. Mednarodni festival sodobnih umetniških praks Pixel Point je letos zaradi finančne podpore, ki jo je k produkcijski shemi prinesel predvsem projekt Evropske prestolnice kulture Nova Gorica, lahko svoj program zastavil širše in bolj mednarodno, ter pripeljal kompleksne umetniške produkcije. Mesti sta tako postali del evropskega kulturnega zemljevida, so prepričani organizatorji. Vendar pa so k kakovostnemu programu prispevale tudi novosti v sami zasnovi festivala, je poudarila vodja mestne galerije Nova Gorica in vodja projekta Pavla Jarc. Letos je novost ta, da smo upeljali kuratorsko skupino, ki jo sestavljajo Peter Purk kot vodja te skupine, pa še Katarina Podobnik iz Rijeke, Francesco Scarel iz Italije in Benjamin Gruner iz Nemčije. Glavni namen festivala je predstavljati sodobno umetniško produkcijo, tisto, ki nastaja na presečišču znanosti, umetnosti in sodobnih tehnologij in ki se odziva na aktualne družbene teme. In tak festival s temo resonančne resničnosti v četrtem prostoru zagotovo je. Torej v tem obdobju med 13. in 23. novembrom, ko bo potekal festival v Novi Gorici in Gorici, se bo odvilo več kot 40 dogodkov, predstavilo okrog 60 umetnikov iz 30 držav, poleg samih razstav na številnih prizoriščih, od tega kar nekaj novih in tudi nekonvencionalnih prizoriščih, kot so recimo Ex-Sia, pa Park Rafut recimo. Festival Pixel Point letos torej poudarja predvsem izrazito mednarodno udeležbo in raznovrstne lokacije. Delno so jih predstavili na odprtju v obliki sprehoda, ki je obiskovalce in obiskovalke popeljal od Gorice do Nove Gorice in jim obenem pokazal 5 razstavnih lokacij. Umetniška sodelovanja in protagoniste festivala podrobneje predstavi vodja kuratorske skupine Peter Purk. Še posebej intenzivno sodelujemo v somestju čezmejno, vključujemo lepo število italijanskih, čezmejnih, tudi hrvaških, istrskih ustvarjalcev. Odpiramo se v širšo družbo, sodelujemo tudi z neumetniškimi, nevladnimi organizacijami, partnerji, ki niso z področja kulture. Prirejamo marsikatero še dodatno dogodek, delavnico, druženje. Skušamo predstaviti čim širšo paleto nekih umetniških, pa tudi umetniško-znanstvenih sodelovalnih praks, morda tudi aktivističnih pozicij, ki čim ostreje kritizirajo današnjo tehno-feudalno resničnost, torej kaj nam delajo tehnologije, pa tega niti ne vemo, ali pa katere vse obljube nam v resnici prodajajo predrago ali pa jih ne bodo nikoli izpolnili. Tema letošnjega festivala, resonančne resničnosti v četrtem prostoru, nagovarja sociološki koncept tretjega prostora, ki se nanaša na kraje družabnega srečevanja ljudi, ki niso dom ali delovno okolje. Kako so prišli iz tretjega v četrti prostor in kako razumejo njegov pomen, razloži Peter Purk. Do letošnje teme smo prišli s temeljitim pretresom različnih mnenj, med nami 4 sokuratorji. 4 smo bili, postavili smo nekako 4 dimenzije, 4 stranice in prišli do četrtega prostora. Resonančne resničnosti v četrtem prostoru so tiste, ki popravljajo neizpolnjeno obljubo tretjega prostora. V tretjem prostoru naj bi menda ob znanosti in umetnosti popoldan družba zacvetela in se imela dobro, se družila. Ampak kaj se je zgodilo pravzaprav v 21. stoletju, smo spoznali, da smo sužnji, delamo popoldne in zvečer in seveda nove tehnologije, ki naj bi nam življenje olajšale, med sabo nas pravzaprav zasužnjujejo. Vse to smo hoteli postaviti v eno novo perspektivo, raziskati, na kak način se lahko tudi med sabo povežemo mimo ali pa z drugačnimi tehnologijami, kako lahko
se umirimo, upočasnimo, ne nujno samo pospešimo, kdo bo si vzel mogoče za koga novega, drugega čas, pogledal nase, pogledal na svoje želje, sanje, misli, strahove skozi ena drugačna očala. Ravno zato se letošnji festival osredotoča na presečiščne projekte, ki posegajo v polja umetnosti in znanosti, pri tem pa uporabljajo metode vizualnih in performativnih praks prezentacije. Organizatorji so še zapisali, da se predstavljene umetnice in umetniki upirajo tradicionalnim, eurocentričnim, pogosto moškim in rešitveno usmerjenim modelom. Kako pa so svoje koncepte in prepričanja o drugačnih možnih realnostih uvedli tudi v srž delovanja organizacijske ekipe, razloži Purg. Ta festival je tudi v tem, mislim, da poseben, da so na ključnih mestih, torej vodja komunikacije z javnosti, vodja družabnih medijev, Facebooka, Instagrama, glavni asistent produkcije, glavna videastka, oblikovanje samih razstav. Za vse to smo angažirali naše študente Akademije umetnosti Univerze v Novi Gorici, torej oni v polni odgovornosti, sicer z našo nekako mentorsko podporo in pravzaprav krovno odgovornosti, ampak oni v resnici sami oblikujejo te dogodke, te procese, prevzemajo odgovornost, izkazujejo izjemno mero kreativnosti, ustvarjalnosti in pravzaprav brez njih nikakor ne bi bil ta festival to, kar je. Mislim, da je ena taka zelo sploščena struktura, nekakšno omrežje, nekakšen rizom nekih idej in razmislekov. Pestro dogajanje festivalskega tedna vključuje tudi dvodnevni simpozij, ki je v petek in soboto v obmejni mesti pripeljal mednarodne strokovnjake in poznavalke s področji sociologije, filozofije in kuratorskih praks. Preostale festivalske dejavnosti, kot so vodeni ogledi in delavnice, bodo potekale do 23. novembra. V Mariboru se je začel mednarodni festival umetnosti, tehnologije in znanosti Kiblix, ki bo na temo umetniška inteligenca v 2 mesecih obiskovalcem ponudil razstave, delavnice, audiovizualne dogodke, performanse domačih in tujih ustvarjalcev. Brigita Mohorič. Mednarodni festival Kiblix letos potuje po svetu, ki ga opredeljujejo narava, človek, orodje, tehnika, raziskovanje, znanost in umetnost. A pot do letošnje tematike, umetniška inteligenca, je bila zahtevna, dolga 25 let, pojasnjuje vodja Kiblixa Peter Tomaž Dobrila. Festival Kiblix, ki se je začel kot v bistvu festival informacijske tehnologije, mobilnih naprav, varnosti na spletu in tako, in je tudi prišel festival odprte kode, ker je vedno zagovarjal odprtokodni pristop, ampak to je kot umetnost v odprti kodi, kar tudi sedaj nadaljujemo. Hkrati je transformiral v festival, ki je zlasti nagovarjal družbena in seveda umetniška vprašanja, in tudi letošnji festival je usmerjen v to. Saj nismo v bistvu propagatorji sodobnih tehnologij, ampak preizpraševalci umetniških praks ali pa poetik. Letošnja tema umetniška inteligenca, umetnost v digitalnem okolju. Kakšna vprašanja, kakšne vsebine, kakšne izzive, kakšne pogovore prinaša? Ja, pri tem bi se recimo sredotočil za začetek na razstave, ki ravno to poudarjajo, da ne gre za digitalno umetnost, ki je seveda človekov izum, ampak hkrati pridobivamo z avtoricami in avtorji v to tudi ljudi, ki kritično dejansko sopostavljajo svoj odnos do tehnologije oziroma uporabljajo raznorazne metode in
načine, pomeni, poudarjamo analogno umetnost in tudi to, na kak način lahko sobivamo z človekom oziroma z stroji v tej svetovni krizi, ki obenem tudi mislim, da povsem nezasluženo ekološka ali pa podnebna oziroma je na drugih sferah, ker enostavno mislim, da je največji problem ne toliko ekologija kot okolje, onesnaževanje okolja. Odnos do narave, odnos do človeka, do drugega, tako. To so vse teme, ki jih izpostavljate. Na kak način to počnete? Ja, z umetnostjo, ne, in tudi z nekaterimi pogovori, ker ravno poudarjamo samo naravo človeka, tudi narave, kot sem rekel, analogna, in na ta način tudi umetniki, in umetnice, ki sodelujejo na letošnjem Kibliksu, vedno se sprašujejo o tem, kak je soodnos med naravo in tehnologijami in seveda družbo ali pa človekom, oziroma tudi na ta način humorno pristopajo, vsaj po moje, in hkrati z dosti vedenja, znanja in drugih spretnosti k samim predstavitvam oziroma razstavam in performansom, v katerih sodeluje tudi tehnologija. Saj danes, kot vemo, brez nje več ne moremo, oziroma po moje to že od same tehnološke revolucije ali pa industrijske revolucije v 18. stoletju z izumom parnih strojev poteka. Kako ste izbrali sodelujoče avtorje, skupine, umetnike? Po njihovem delu vse smo videli in na ta način se nam je tudi zdelo najprimerneje, da jih povabimo skupaj. Kar nekaj od teh bo seveda tudi tujih umetnic in umetnikov, ki bodo tukaj v Mariboru oziroma so bili v rezidenci na bivanju in zato bodo tudi prisotni, recimo iz Koreje, iz Portugalske, Francije in tako dalje. Kakšna dela so nastala? Nastala so različna dela, od zvočno-svetlobnih postavitev do seveda spet vpletanja narave in tehnologije, do performativnih akcij in tudi do seveda določenih šaljivih odklonov v odnosu tehnologije in njene uporabe, ne, ki pa seveda skuša tudi prebiti to famo, da je tehnologija resna zadeva in ker je po eni strani predvsem za marsikoga zabavna. V spredju festivala so razstave. Največja med njimi z naslovom Umetniška inteligenca bo v razstavišču Kibla portal odprta prihodnji teden. Kakšne vsebine izpostavlja ta mednarodna razstava? Ravno ta odnos med človekom, tehnologijo, naravo, družbo, recimo kapitalom, uporabo vsega in tudi manipulacijo, ne, ker tehnologija je ena ključnih stvari, ki se uporablja za in tudi proti manipulaciji z množicami in tako dalje. In to je ravno kot neke vrste pandan izrazu umetne inteligence, ki se meni zdi popolnoma neprimeren in za lase privlečen, saj gre enostavno za strojno, hranjenje podatkov in ki ga potem z določenimi algoritmi, vmesniki, aplikacijami spravimo v tisto, kar želimo, in za resno delo dejansko, ali pa za znanstveno, strokovno delo, se tudi vse manj uporablja in se govori tudi že v javnosti od seveda poku tega balončka, ker je seveda spet manipulativni. Ravno na tej točki se mi zdi pa umetniška inteligenca kot integralno človeška, ne, medtem ko umetna seveda nikakor ni, saj gre po moje za eno tako zelo narcisoidno in prepotentno definicijo človeka ali pa ljudi, da smo izumili inteligenco. Ne, mi smo inteligentni, mislim, zdaj ne vem, zakaj bi umetno inteligenco, če imamo naravno inteligenco, in ravno najvišji del te naravne inteligence mi je umetniška inteligenca, ki namesto recimo zgolj s fiziko, seveda samimi deli, ki so tudi fizična, ne samo virtualna, nadgrajuje ta svoj pristop za metafiziko, ne, preko te resničnosti in realnosti, ki vklaplja domišljijo in intuicijo. No, tega pa noben stroj ne premore, tudi ne, popolnoma brez veze se o tem pogovarjati. Kibliks v razstavišču ArtKit na ogled že ponuja humorno postavitev Mariborčanke, intermedijske umetnice Monike Pocernič, ki raziskuje povezanost rastlin, tehnologije in človeka.
V galeriji Kibela pa si lahko ogledate instalacijo z naslovom Toplice Mateja Stupice iz Ljubljane, ki v tej veliki postavitvi, kritiki sodobne, kaotične in odtojene družbe, prepleta risbe, animacijo, zvok in besede, video, instrumente ter različne predmete. Festival Kiblix bo domače in tuje ustvarjalce gostil na performansih, pogovorih, delavnicah in razstavah do 17. januarja. Nocoj se bo sklenil mednarodni festival urbanih uprizoritvenih žanrov, drznih entitet in humorja, platforma malih umetnosti. Kaj je prinesla letošnja 8. izvedba festivala, ki je potekal v prostorih Slovenskega mladinskega gledališča v Ljubljani, po prispevku Kaje Novosel. Zavod za razvoj in afirmacijo plesa in sodobne umetnosti Emanat v sodelovanju s Slovenskim mladinskim gledališčem že 8. leto pripravlja platformo malih umetnosti. Ta osvetljuje nastajajočo in aktualno izveninstitucionalno produkcijo hibridnih odrskih praks, ki pogosto ostaja slabše opazna, celo spregledana. Platforma malih umetnosti tako združuje in preizprašuje velikost žanrov, kot so kabare, kvir burleska, stand-up, klovnovstvo, improgledališče in neklasificirani hibridi. Letošnja edicija pa še posebej razkriva surovo nrav teh subkulturnih in robnih umetniških praks. O tem smo se pogovarjali s članom projektne skupine festivala, performerjem, kritikom in urednikom Metodom Zupanom. Platforma malih umetnosti že več let želi platformirati neke žanre, izvrsti in izraze gledališke, ki niso toliko mainstreamovski, bolj robni, ki niso toliko univerzalni, splošni, ampak malo bolj specifični in konkretni. In veliko teh žanrov izvira iz nekih subkulturnih praks, nekih robnih urbanih žanrov, kot smo jih tudi imenovali. Te umetnosti imajo zaradi svojih eksistenčnih okoliščin, bodisi ustvarjalcev, ki z njimi ustvarjajo, bodisi ekonomskega situacije, v katerih ponavadi so, nek subkulturni pridih, neke ostre robove, neko neizbrušeno estetiko, ki je včasih zelo malo preveč surova za neke bolj buržoazne smernice gledališča, bi rekel. In letos želimo to posebej izpostaviti, prosloviti tradicije, iz katerih izhajajo ti raznovrstni žanri in jih sopostaviti po tem siceršnji krajini, bolj mogoče nekih prežvečenih tem in podobnega. Kot so zapisali snovalke in snovalci festivala, je gradiva za kritiko še preveč, vendar ga na odru jemljajo z užitkom. Lahkotno v težkem, neresno v resnem, resno v zablodah. Odrska dela so tako prežeta s humorjem, hkrati pa publiko soočajo z ostro kritiko aktualnega družbenega stanja. Sem čist neposreden, vsi vemo, da svet res propada in ne mislim tega zelo kot širjenje nekega strahu, ampak ekološka kriza je ena izmed zgolj mnogih kriz, ki se trenutno odvijajo. Poleg tega še v Sloveniji se zdaj gradi nestrpnost proti Romom, v Angliji sprejemajo transfobne zakone, ki jih bojo najbrž tudi v Sloveniji začeli. In podobno, hkrati se ves čas tudi odvijajo genocidi in v Sudanu in v Gazi in podobno. In v tem pomisliti na neke stiske, ki so v primerjavi bolj minorne ali pa odvzemajo pozornost od bistva, da smo pač vsi ljudje in želimo živeti svoje življenja, izpadajo zelo malo bizarne in absurdne, in v tem smislu želimo platformirati umetnike, ki pa svojo kritiko usmerijo in v te strukturne probleme, v katerih živimo, in v soočanje z nekimi mikroagresijami, v katerih stajajo v svojem vsakdanu. Ta kritika je pa podana tudi s humorjem, kot sva rekla, v tem smislu, da se nam zdi, da v tem času, ki je prenasičen z nekimi lažnimi podobami, z nekimi kratkimi videi, z nekimi oglasnimi sporočili, ki nam vsem krajšajo razpon pozornosti, hkrati pa tudi živimo v času, ker pač genocid, podobe pobijanja in iztrebljanja vsi vidimo dnevno, in je ta neposrednost, ki je včasih zelo nagovarjala
publike se zdi že skoraj, da ni več tako uspešna v tem. In zaradi tega smo kot neke dve strategiji, ki sta pa bolj učinkoviti v nagovarjanju in v res takem ostrem kritiziranju, vidimo, da se umetnice ne jemljajo preveč resno in da uporabljajo neko dozo humorja za to, da se ta sporočila lažje predstavi in potem tudi sprejme, v njih razmišlja in ponotranje. V 4-dnevnem pestrem programu se je in se še bo zvrstilo 7 predstav različnih žanrov, 2 delavnici, performance predavanje, začetek in konec festivala pa uokvirjata 2 DJ večera. Letos zelo težko dam eno oznako, s katero bi zaobjel vse, ampak neka rdeča nit je iskanje neke vezive skupnosti v vse bolj odtujenem svetu. Odtujeni smo drug od drugega, od svojih teles, od življenja, ki jih živimo, in umetnice letos, ki smo jih povabili, so iskale neke strategije, kako ponovno vzpostaviti te vezi. Današnji zadnji festivalski večer bo torej sklenilo pozno popoldansko performance predavanje z naslovom Nikoli še nisem srečal neznanca, ljubezenski obračun. Zvečer bo sledila kvir burleska, ki jo pripravlja kolektiv transspolnih entitet The Feminals. The Feminals kot neka stalnica vsako leto smo letos v ekstra ediciji povabili zraven še neke goste iz tujine, s katerimi spletamo vezi tekom kuriranja festivala vsa ta leta. In pa nekaj lokalnih ustvarjalcev, ki bodisi imajo svoje domače kolektive, bodisi ne, in smo neko skupnost zgradili na ta bolj konkreten način. Hkrati pa tudi sam festival je neka skupnost, ki za nekaj trenutkov poveže ljudi, ki smo pač vsak dan, vsak po svoje in se premalokrat srečujemo, usedemo in zares razmišljamo o skupnih stvarih. Spomnimo, da je bila platformi malih umetnosti lanskega decembra posvečena tudi ena izmed oddaj Oder, v kateri se je Ana Lorgar pogovarjala z Mašo Radibuh in našim sogovorcem Metodom Zupanom. Pogovor o temah, ki so daleč od nišnih, razkriva živahnost, raznolikost in kritičnost prostora malih umetnosti in tega, da kljub imenu segajo daleč prek meja malega. Oddaja z naslovom Razsežnosti malih umetnosti je še vedno dostopna na naši spletni strani in v aplikaciji za podcaste. Na Jesenicah se začenjajo letošnji Čufarjevi dnevi, festival slovenskega ljubiteljskega gledališča. Letos potekajo v znamenju 120. obletnice rojstva Toneta Čufarja. Prav na današnjo obletnico bodo tako premierno uprizorili predstavo Pionir novega sveta o življenju Toneta Čufarja. Sicer pa festival letos prinaša 6 tekmovalnih predstav in bogat spremljevalni program. Romana Erjavec. Na letošnjem festivalu slovenskega amaterskega odra se bo zvrstilo 6 tekmovalnih predstav, ki jih je izbral selektor Aleš Jan. Kot pravi, je to vselej težka naloga in tudi letošnji izbor ni bil izjema. Ko pa sem pregledal vseh 24 predstav, ki sem jih gledal, moram pa priznati, da se mi pred malo odprl en prostor, ki je bil zelo zanimiv, širok in neverjetno optimističen. In kot je prepričan, mu je letošnja ponudba predstav lokalnega slovenskega gledališča dejansko omogočila, da se letošnji Čufarjevi dnevi v resnici lahko pohvalijo s ponudbo, ki je pravi izredno pester, moram priznati, od gledališkega eksperimenta do komedije pa do najbolj žalostnih, tragičnih komadov. Skratka, ampak to ni bil kriterij, da bi rekel, da mora do vsega nekaj biti. Ne, nasprotno, ampak pri tem izboru se je to pač pokazalo, da je to posijalo iz te ponudbe. Po izbiri selektorja Aleša Jana se bodo tako v tekmovalnem delu Čufarjevih dnevov letos predstavili gledališčniki iz Jesenic, Trzina, Škofje Loke, Pirnič, Trbovelj in zamejskega beneškega gledališča. S ponudbo letošnjih Čufarjevih dni pa je zadovoljen tudi predsednik organizacijskega odbora Jože Osterman. Ja, prišlo je 25 prijav, tako rekoč že filtriranih prijav, kajti vse so se dokazovale že na Linhartovih srečanjih, tako da je bila izbira, ki jo je opravil zaslužen profesor Aleš Jan, zelo težka, sam je priznal to.
Mi smo zadovoljni s tem in se mi zdi, da je tudi žanrska, bi rekel, širina tega zelo dobra, obravnava vse teme in sem prepričan, da bodo gledalci absolutno zadovoljni. Bodo pa letošnji Čufarjevi dnevi potekali v znamenju 120-letnice rojstva pisatelja Toneta Čufarja, zato letošnje srečanje odpirajo prav s predstavo Pionir novega sveta, ki mu je posvečena, saj si, pravi direktorica jeseniškega gledališča Branka Smole, zasluži en tak globok poklon domačega gledališča, ki nosi njegovo ime, in tokrat ga bomo spoznali kot človeka, kot pisatelja, kot Jeseničana, ki pa je živel tudi v Ljubljani in Mariboru in v tem kratkem življenju ustvaril pomemben opus za gledališča. Bil je velik človek in takega želimo pokazati vsem. Na nek način vsem tistim mladim, ki hodijo na šole, ki nosijo njegovo ime. To je osnovna šola Toneta Čufarja na Jesenicah, potem v Ljubljani, Mariboru. Po njemu se imenujejo ulice, trgi, društva in zdaj pa le spoznamo, po kom nosimo imena. Projekt so zaupali pisatelju in režiserju Roku Sandi, ki je ob pripravi dramskega besedila proučil Čufarjeva dela, njegove rokopise in zapise iz arhivov in kot priznava, gre za zahteven tekst in obsežen projekt. A si Tone Čufar to nedvomno zasluži. Tone Čufar je zelo močno ime v slovenskem prostoru, ampak veliko ljudi ne ve nič o njem. Tudi jaz sem bil del te skupine, dokler nisem raziskal njegovega življenja. Tako da je celotna predstava na nek način narejena tako, da se pokloni njegovemu imenu in hkrati tudi upraviči, zakaj je to ime tako vredno. Imamo te Čufarjeve dneve, imamo vse posod te kipe Toneta Čufarja, ulice in tako naprej. Ampak on je bil človek, ki je živel neko življenje, imel je neke svoje lastne težave in izzive in ga v bistvu spremljamo na tej njegovi življenjski poti. Prav tako pa letos mineva tudi 80 let od ustanovitve Jeseniškega ljudskega gledališča, v katerem so se po drugi svetovni vojni združili predvojni ljubiteljski odri. V 8 desetletjih so ustvarili več kot 400 predstav. Pionir novega sveta bo tako že 405. premiera. In kot pravi Rok Sanda, gledališče je na Jesenicah res doma. To je vidno vsakomur, v kar se je ob letošnjem projektu prepričal tudi sam. Jesenice so zelo poznane v slovenskem ljubiteljskem okolju kot eno tako jedro nekega ustvarjanja, kot en tak, če si pa na Čufarjeve dneve prišel, si pa nekaj dosegel. In tako da sem bil zelo vesel, da sem bil povabljen, da sem kot ustvarjalec pravzaprav ene izredno pomembne predstave za ta prostor. In tudi kot zunanji opazovalec vidim, kako pomembno je v bistvu, če v nekem okolju gojiš svojo kulturo, če imaš neke svoje lokalne, ne samo festivale, ampak ta celotna gledališka skupina je izredno talentirana in vidi se, da celo mesto in širši okoliš diha in živi kulturo. In to je hvale vredno. In kot dodaja direktorica gledališča Tone Čufar z Jesenic Branka Smole, jeseniška publika je z gledališčem vseh teh 80 letij v resnici rasla in se razvijala. In predstave so bile vedno in so tudi danes dobro obiskane. Tudi Čufarjevi dnevi vsakič dokazujejo to, da ima jeseniško gledališče res bogato tradicijo z res zvestim občinstvom. Kot je ob letošnjem izboru ugotavljal selektor Aleš Jan, je slovenski gledališki prostor na amaterskih odrih izjemno širok, tudi geografsko. Ob tem pa je opazil tudi pomemben kvalitetni preskok, ki je povezan predvsem z mešanjem ljubiteljskih in poklicnih ustvarjalcev. Sicer pa se razmere za delo v ljubiteljskih gledališčih praviloma, priznava Branka Smole, vsaj kar se denarja tiče, v zadnjih letih niso bistveno izboljšale. Marsikje morda celo nasprotno. Seveda se spreminjajo razmere, pogoji, prav tako vsebine, kot že ugotavljamo s tem, kakšni žanri se pojavljajo recimo v našem tekmovalnem delu na ljubiteljskem odru. Včasih se zdi, kot da prav slabe razmere narekujejo še boljše delo. Gledališčem pa to ne pomeni klic po tem, da bomo imeti slabe pogoje, bomo bolje delali, ampak je pa resnica, velikokrat se izkaže, težje nam je, slabše je, boljše stvari nastajajo. In najboljše, kar je letos nastalo na slovenskih ljubiteljskih odrih, bo torej do 22. novembra na ogled na Jeseniškem odru, kjer letos v okviru spremljevalnega programa med drugim pripravljajo tudi okroglo mizo o pogojih za delo v slovenskem ljubiteljskem gledališču.
V Arhivu Republike Slovenije, osrednjem državnem arhivu, so obeležili 80-letnico ustanovitve. V sodobnim arhivarskim merilom prilagojeni stavbi na Ljubljanskih Poljanah so predstavili jubilejni zbornik z naslovom Pogled v preteklost, korak v prihodnost, 80 let Arhiva Republike Slovenije. O zgodovinskem pregledu delovanja arhiva, njegovem poslanstvu in najpomembnejših arhivskih fondih se je z direktorjem, dr. Andrejem Naredom, pogovarjal Goran Tenze. Zanimivo je, da je Arhiv Republike Slovenije šele ob 80-letnici svojega delovanja kot samostojna ustanova dobil res prvo tako izčrpno, sistematično predstavitev svojega dela, zgodovine, poslanstva, pa tudi gradiva, ki ga v našem arhivu hranimo. Se pravi, šele ob 80-letnici. Doslej kakšne take večje publikacije nismo pripravili in letošnji jubilej se nam je zdel, potem ko smo se lani preselili v nove prostore, priložnost, da res se pokažemo javnosti neko celovito publikacijo s celovito informacijo, tako da smo v njej predstavili, se pravi, glavni sklopi te naše monografije so pregled zgodovine delovanja državnega arhiva, ki je seveda starejša kot samo 80 let, ker je arhiv bil dolgo časa v bistvu nek privesek, da tako rečem, Narodnega muzeja oziroma predtem Kranjskega deželnega muzeja. To je eno izmed glavnih poglavij. Centralni poglavi oziroma sklopa monografije pa sta v bistvu posvečena našemu poslanstvu. Tako je tudi naslov tega sklopa, kjer govorimo o tem, kako arhiv sodeluje z ustvarjalci gradiva, se pravi na terenu, kako kolegi arhivisti poskrbijo, da se gradivo prevzame v arhiv, kako se v arhivu potem strokovno obdeluje, popisuje, kakšne evidence vodimo o gradivu doma in v tujini, pa potem predstavljamo recimo režime uporabe, tako v čitalnici kot na druge načine, recimo prek raznih objav, razstav, kakšne so morebitne omejitve pri dostopu do gradiva. Prav tako so v tem sklopu, kjer govorimo o našem delu, predstavljeni specifični sektori. Imamo pač 8 sektorov, ampak nekateri so bolj specifični, recimo Slovenski filmski arhiv, ki hrani filmsko dediščino, Center za konzerviranje in restauriranje, recimo je prav tako tak poseben. Eno izmed poglavij je pa tudi namenjeno naši skrbi oziroma razvoju digitalne arhivistike, če tako rečem, se pravi, kako skrbimo oziroma se pripravljamo na digitalno dobo in prevzem gradiva, ki je nastalo v digitalni obliki. Potem imamo pa še naslednje tako večje poglavje oziroma sklop, kjer pa zelo sistematično predstavljamo arhivsko gradivo, ki ga v arhivu hranimo. Tega je za 30 km približno zloženega na policah in organizirano je, če tako rečem, oziroma razdeljeno na skoraj 2000 fondov in zbirk za različnih področij, od uprave, pravosodja, gospodarstva, šolstva, pa ne vem, do gradiva znanosti, pa na koncu tudi zasebne zbirke, gospoščinski fondi in podobno. Tako da to je en tak zelo pomemben sklop, ki smo ga poimenovali Zrcala časa. To namreč je arhivsko gradivo Zrcala časa, oziroma Zrcalo časa. Na koncu je pa še dva taka nekoliko krajša poglavja. Eno je o prostorih, v katerih je Arhiv Republike Slovenije deloval. Zdaj smo samo na 2 lokacijah, v preteklosti je bilo to, smo bili raztreseni na 10 lokacijah, recimo skoraj po Ljubljani. In pa res tisto zadnjo poglavje, brez katerega si takega zbornika ob jubileju sploh ne predstavljam, pa je naslovljen Arhiv smo ljudje, in tukaj smo zopet prvič pripravili seznam vseh zaposlenih, ki so delali v arhivu. Od ustanovitve nekako se jih je zvrstilo, če se ne motim, 255. Tako, ja. Arhiv Republike Slovenije ima najstarejši fond, je fond Vicedomskega urada za Kranjsko. Praktično je to od konca 15. stoletja naprej do ukinitve tam nekje sredi 18. stoletja z upravnimi reformami vladarice Marije Terezije. Ja, tako je. V resnici imamo najstarejša fonda, to pomeni fond, če razložim,
To je nek skupek arhivskega gradiva, dokumentacije, ki nastaja praviloma pri enem ustvarjalcu, pri nekem državnem organu, pri nekem sodišču ali podobno. Zdaj najstarejša v našem arhivu sta približno tudi sočasno nastala, oziroma gradivo je približno ohranjeno iz istega časa, oziroma najstarejši dokumenti tam iz srede oziroma iz konca 15. stoletja. Sta dva. Eno je Vicedomski urad za Kranjsko, ki ste ga omenili, drugi je pa Fond deželnih stanov za Kranjsko. Poudarjam za Kranjsko, ker v Arhivu Republike Slovenije je starejše gradivo, se pravi pred letom 1918, je seveda nastajalo predvsem v tedajni deželi Kranjski oziroma v srednjem delu današnje Slovenije, medtem ko Koroška in Štajerska se je seveda končalo gradivo v Celovcu oziroma v Gradcu. Gre pa za nekako paralelno oziroma odslikavo upravne ureditve dežele Kranjske oziroma podobno Štajerske, Koroške recimo, da je se, oblast izvajala po dveh kanalih. Ena je bila deželno-knežja oblast, oblast vladarja, Habsburžana recimo, druga je bila pa oblast deželnih stanov oziroma deželna samouprava, tako je. Delno so se, funkcije prepletale, v osnovi sta bili pa ločeni in tudi, se pravi, gradivo eno govori bolj o sodelovanju recimo deželnega plemstva, prelatov mest pri recimo soupravljanju dežele. To gradivo je shranjeno v Fondu deželnih stanov. Deželni vicedom je bil pa predstavnik deželnega kneza bolj v finančnih oziroma gospodarskih zadevah. Lahko bi rekli, da je bil nek ekonom na deželni ravni in tudi to se odraža v gradivu. Je še povedal direktor Arhiva Republike Slovenije dr. Andrej Naret. Daljši pogovor z njim pa lahko slišite v ponedeljkovi oddaji Pogled v znanost. Med Slovenci v Italiji odmeva napoved prodaje kulturnega doma v Trstu, stavbe, v kateri ima sedež Slovensko stalno gledališče in ki jo je narodna skupnost v povojnem času prejela kot nadomestilo za požgani narodni dom. 16-stropna stavba ni na prostem trgu Mirijo v družbi Dom, ki se že dlje časa sooča z rdečimi številkami in dolgove rešuje s prodajo nepremičnin. Želijo si, da bi lastništvo kulturnega doma v Trstu prevzela Slovenija, kar pa ni tako preprosto. Špela Lenardič. Družba Dom je lastnica kulturnega doma v Trstu že vse od njegove izgradnje leta 1964. Zanje je izbrala tudi arhitekta, domačina Eda Mihevca. Sredstva je po londonskem sporazumu poleg nekdanje Jugoslavije tedaj prispevala tudi Italija ter številni izseljenci. Vzdrževanje mogočne 6-nadstropne stavbe je že dolga leta nočna mora Slovenskega stalnega gledališča in družbe Dom. Dejstvo, da ostaja tako pomembna stavba v rokah manjše nepremičninske družbe, je svojevrstna anomalija, opozarja predsednica Slovenske kulturno-gospodarske zveze Ksenja Dobrila. Italija ima, če se ne motim, 17 stalnih gledališč, Slovensko stalno gledališče je eno izmed njih. Sosed je gledališče Rossetti, ki je v lasti občine, ki skrbi od gretja do vzdrževanja, do vsake žarnice, medtem ko kulturni dom je lastništvo neke privatne družbe, to se pravi, da mora slednja skrbeti za. Nepremičninska družba Dom sodi pod okrilje Slovenske kulturno-gospodarske zveze. Skupaj so se že obrnili na matično domovino. Zdelo se nam je normalno in naravno se najprej na matico obrniti na pomoč,
ker če bi se do italijanskih institucij, po vsej verjetnosti bi verjetno tudi prejeli kakšen tudi pozitivni odgovor, ampak predpostavljamo, da stavba ne bi bila več jasno v izključni pristojnosti upravljanja Slovenske narodne skupnosti, ampak širše. V Sloveniji se simbolnega pomena kulturnega doma in delovanja Slovenskega stalnega gledališča kot osrednje kulturne ustanove Slovencev v Italiji dobro zavedajo, pravi državna sekretarka na Uradu za Slovence v zamejstvu in po svetu Vesna Humar. Pripravljeni so pomagati, a rešitev ni preprosta. Lastništvo nepremičnine v tuji državi je za Republiko Slovenijo misija nemogoče zaradi ovir oziroma omejitev, ki jih postavljajo mednarodno pravna razmerja in prav gotovo bo treba tudi znotraj deležnikov v skupnosti Slovencev v Italiji najti nek kompromis in nek skupen pogled na to, kako bomo ta problem skupaj rešili. Kot precedens za možno rešitev so nekateri že omenjali Dunajski Korotan, a dejavnost v njem za razliko od gledališke prinaša dohodek, spomni Humarjeva. Prav gotovo pa je recimo vsaj z tega pravnega stališča morda lahko en model, po katerem bi reševali tudi situacijo z kulturnim domom. V drugi krovni organizaciji obljubljajo sodelovanje pri iskanju rešitev, a pričakujejo, da bo za nastalo krizo tokrat nekdo odgovarjal. Predsednik Sveta slovenskih organizacij Walter Bandelj. Ker tukaj ne govorimo o denarju, kakor se je takrat zgodilo z stečajem Tržaške kreditne banke, ampak se govorimo o denarju, ki ga dobimo kot prispevki Slovenska narodna skupnost. Zato tukaj je denar davkoplačevalcev, bodisi Slovenije, bodisi Italije. Zato ta zadeva je zelo huda. Družba Dom je v rdeče številke zašla po letu 2012 s prevzemom nepremičninskega sektorja družbe KB 909, ki se je v preteklem desetletju prav tako znašla v finančnih težavah. V zadnjih 3 letih je s prodajo več nepremičnin v Trstu in na Krasu dolg zmanjšala na slabih 6 milijonov evrov. Do konca leta naj bi bila primorana poravnati več kot 1 milijon evrov davčnega dolga. V Slovenskem stalnem gledališču upajo, da bodo s pomočjo Slovenije kmalu našli rešitev za nepremičnino, v kateri delujejo, in hkrati zagotavljajo, da bo nova sezona potekala nemoteno. To je bila Kulturna panorama. Prispevke so pripravili Sanja Rejc, Urška Savič, Brigita Mohorič, Kaja Novosel, Romana Erjavec, Goran Tenze in Špela Lenardič. Glasbo je izbrala Tina Ogrin, oddajo je posnel Kaspar Hadalin, uredila in vodila pa Staša Grahek. Kulturna panorama je dostopna tudi na spletnih straneh Arsa in RTV 365 ter v aplikacijah za podcaste.